Hej, dobrodošli v novem vlogi, družba moja. Jaz, ki že, ko sem doma, zdaj sem se fino najela, ko sem prišla domov, sem šla najprej pod tuš, ko sem bila potrebna tuša. Ko sem spravila vse one cune, ko so bile že suhe, ko sem jih imela tam nasušili že ne vem koliko cajta. No in, se pravim, zdaj sem se fino najela. Zunaj je že itak tema. Tako da, ja, ful se pozna, odkar so to uro zamenjali. Ura je 20 do 6 in je taka tema od zunaj, da boh se usmili. Dan sem še menstruacijo dobila, tako da, moram reči, da že kar dolgo cajta me niso tako boleli jajčniki, kakor danes, da sem mogla celo v službi vzeti eno tableto proti bolečinam, ker so me ful začeli jajčniki bolet. Pa se mi že dolgo to ni zgodilo. Ampak zdaj v redu, zdaj je spestilo, zdaj sem kul. Itak napad na cukor, da vam niti napovem kašen, tako da so delovka tudi danes je rekla, pejte, sem mogla itak jeti kupiti mleko tam v sosednjo trgovino, ker nam je zmanjkalo, ker smo zjutraj hodile piti kavo, ne. Sem rekla, kavo bi rada pila, sem rekla, sem je mleka zmanjkalo. Rekla, ja, pejdi tam vzami, ki imamo en pač, ko en šparoček tam in potem zmenom stavimo, če kakšna stranka pesti, rečemo en cent, dva centa, tudi kakšen cent več in postavimo tisto na strano in ko se tok nabere, ne, uporabimo tiste kovančke, tisti denar prav za sjet, rečemo kupiti kavo, mleko pa tudi kaj sladkega. No, in ker se je tok nabralo, je rekla sodelavka, prinesi tudi nekaj cukra, je rekla, tudi meni mi je zadišal cuker, sem rekla, oh, očitno si mi brala misli. Tako da sem že v službi si privoščila sladko, ker itak zdaj doma nimam nič kaj taza. Tako da, ja, to itak veste, da jaz, kadar imam menstruacijo, imam pole tudi napad na sladko, mi pa še sladko. Ampak, ja, bomo že šli kupiti. In, neč. To je to. Zaenkrat. Telefača. Ma sem se lih kar dobro zbudila. Najprej se upravičujem za včeraj, ker sem samo malo tako vlogala, nisem kaj dosti, no. Ma pač včeraj sem imela ful slab dan. Nekaj me je razpezlo v službi. In ne, da se nisem mogla potolažiti, ampak si mislim, pa pizdarija res, a jaz moram prenašati take ljudi, ki imajo sami s sabo probleme in pole svojo ihto, pa ne je voljo, pa jaz uspravljajo na druge.
Res se mi je prav, ma nada se mi več res ukvarjati s takim folkom, ki ima sam s sabo probleme, pa pole svoje nezadovoljstvo spravlja na druge in krivi v svet okrog sebe. No in pa si rečem, da se ne bom več jezila in ne bom več trošila energije za take zame nepomembne ljudi, in še vedno padem na isto foro in še vedno se žrem, ma ne žrem, bolj tisto, zakaj sploh taki ljudje obstajajo, zakaj sploh taki ljudje so, zakaj taki ljudje so sploh v mojem življenju. Brez veze, v glavnem, ostati moram. Skuhati kafe. Danes bo dolg dan. Danes bo dolg dan. Se moram uštimati, umiti. Po pa... Vidiš, kifo svetloba. Tako mogoče malo boljše. Po pa... Jaz z računalnikom, ko danes imam tečaj, imam predavanja, po itak jih ne bom mogla biti do konca predavanja, ker moram jaz delati, ker danes pa jutri imamo inventuro, tako da bo kar dolga, zdaj spet 2 dni. Zato sem rekla, da sem rajši zdaj oglasen, ker sem se dobro zbudila, ker poleg, ko bom prišla zvečer domov, bo mi tako crknjena in se mi ne bo dalo. Jutre tudi ne vem, koliko bom imela cajta, se bom oglasiti. Tako da, ja. Zdaj bom vstati in začeti ta... pardon. Začeti dolg dan. Živjo, družba moja, jaz se opravičujem, žgečo je. Lačna sem, prišla sem domov iz inventure, danes sem imela še eno inventuro, ampak danes smo jo imeli v naši poslovalnici. In sem zmatrana in zdaj sem prišla lik dobro izpod tuša, se je videti. Tam sem zalaufala še pralni stroj, tudi če je ura pozno, ampak jutri sem itak popoldne, tako da ga imam cej čakati. In zdaj, punce, ene so si naročile pico za malico in niso pojele vsega. In pole, da se itak nameče stran, so rekli, da tista koča lahko vzame za domov, so nekaj ben probam jaz vzela. Ker nobena druga sploh ni hotela, se nekaj neč vzamem jaz pico za domov. In evo, sem si jo zdaj pogrela in zdaj jem pico, niti ne vem, kakšne so, v glavnem vidim, da so. Ena je tukaj zelenavna, ena je tukaj malo mešana. Nima veze. V glavnem, ja, zdaj se najem, pa si moram obvezno nalakirati nohte, saj tako imam cajt, ker moram čakati pralni stroj. In pa bom šla za računalnik, bom šla kakšen video pogledati, med tem cajtom, ko bom čakala pralni stroj in ko bom čakala, da se mi lak posuši. In to je to, jutri treba iti nazaj delati, jutri je že ponedeljek, ampak se pravim, meni panike, sem popoldne, tako da sem lahko naspala. Pardon, vem, da jem veteha, ne morate vljeti, kot da jaz jem. Ampak se nasikiram. In nič drugače, danes je bilo ful, ful mraz in sem mislila, da se bo kaj sonce pokazalo, ma.
Je bila ful, skozi ta nizka oblačnost, pa zjutraj je bila še ful mahla, tako da ja, se je že kar fejs hladilo. Tako da sem že tudi bundo povlekla ven iz omare. Tako da zdaj, ko hodim delati, imam že kar bundo oblečeno. In nič, to je to. Jaz se najem, posebej nohte nalakiram, počakam pralni stroj in pole spat. Če kdo pozabi vlogati, sem tu jaz, ne? Živijo, družba moja, jaz sem se zdaj spomnila, da moram vlogati. Čisto mi je šlo ven iz glave. To je zato, ker imam en kup stvari po glavi in pole avtomatsko pozabim, tako da se opravičujem. Ne bom kaj dosti vekovezla tle, zato ker ura je že 20 do 11 zvečer, jaz moram jeti spat. Ker jutri je treba je delati, ne. Se opravičujem, če je tako, ampak sorry, mi je šlo ven iz glave. Dobro jutro, družba moja. O, mio Dio, scusate la faccia, ma sono lì dobro ustala iz posle in zdaj si tle, sem si že pripravila kafe. Odio i capelli. Ja, si bo. Jaz se opravičujem za včeraj, ampak mi verjamete, da meni mi je šlo čisto ven iz glave. Jaz, ko sem se ulegla v poslu, sem se spomnila, da moram vlogati. Res. Ko sem se ulegla v poslu, ko sem primila telefon v roke, da še malo pogledam na Instagram, jaz isto ne pozabila sem vlogati. Čisto mi je šlo ven iz glave. Je videti, da imam zdaj te dni malo pestro, malo se tudi pozna, da sem v nedeljo delala in sem čisto malo tako. Tako da vam povem, da ko me čakam jutraj, ko sem fraj, da malo odklopim vse skupaj. Tako da se vam čisto opravičujem za včeraj, ampak res mi je šlo ven iz glave. Danes je torek. Vlog moram zaključiti, sem rekla, najboljši, da ga kar zdaj, ker če ne pole zvečer, ko bom prišla domov, bom spet pozabila. Tako da, jaz opravičujem, ker je spet ta vlog bolj tako, nič kaj posebnega. Ampak res zdaj te dni se mi nič kaj posebnega ni dogajalo, razen to, da sem hodila po inventurah, pa to, me to ste itak videli. Zato sem tudi bolj, se pravim, tako utrujena, zmatrana, zmedena, čudna. Upam, da bojo naslednji vlogi kaj boljši. Tako da, neč, vseeno hvala, ker ste si polili tale vlog do konca. Ker ne vem nečem. Uživajte! Imejte se lepo. Če ste prišli do konca tega vloga, komentirajte z emojijem vetra, ker danes ful piha veter. Je oblačno sicer, ampak ful piha veter, ni pa mraza. Se pa čuti, da verjetno piha kakšen jugozahodnik, ker res se načuti mraza, lepo, lepo piha. Tako da komentirajte z emojijem vetra in nič, nič. Naročite se na kanal, če še niste, všečkajte ta video. Spremljajte me tudi na Facebooku in Instagramu, povezave dobite od spodaj v infoboksi. In nič, uživajte, imejte se lepo in se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!